z poslanskimi kolegi s to razpravo o volitvah po pošti in volitvah iz tujine vodimo že kar nekaj časa. Na zadnjih volitvah predsednika in tudi prej občinskih volitvah se je pojavilo nekaj vprašanj, ki so na koncu pripeljala do zaključka, da je del ureditev za volitve v državni zbor lahko vprašljiv in iz tega naslova smo svoj čas poskušali doseči spremembo zakona v državnem zboru, ki pa jo je vladajoča koalicija zavrnila z obljubo, da bo sama pripravila temeljitejše in kot običajno pravi boljše spremembe. Teh sprememb ni, zato smo pristopili k zahtevi za oceno ustavnosti 82. člena zakona o volitvah v državni zbor. Podlago za tekst, ki smo ga že predali ustavnemu sodišču, nam je pomagal pripraviti Inštitut za primerjalno pravo Ljubljanske pravne fakultete. In v tem precej zapletenem materialu opozarjamo na pravzaprav preproste stvari. Da so volitve eden ključnih konstituensov demokracije in da ne sme biti nobene sence dvoma nad ugotavljanjem volilnih izidov. Zato se nam zdi ureditev v 82. členu tega napadanega zakona pomanjkljiva in proti ustavna, ker povzroča, bom rekel, niz zadrek. Ena od zadrek je, da se volivcem v tujini pošilja glasovnice, ne da bi si to želeli, ne da bi imeli natančno preverjene imenike in ne da bi bilo mogoče potem kontrolirati, ali so te glasovnice res izpolnili naslovniki ali kdo drug. Postavlja se jo tudi vprašanje enakosti pred zakonom, kajti volilni upravičenci, ki so stalno prijavljeni v tujini, niso v enakem položaju kot tisti, ki so začasno prijavljeni v tujini. Postavlja se tudi vprašanje pravic, ki jih imajo zastopniki volilnih list in kandidatov. Kajti ko jim pošiljamo to prazno glasovnico, jim ne pošljemo ustreznih obvestil in se lahko zgodi, da ne bodo vsi imeli potrebnih podatkov za to, da tako glasovnico sploh lahko izpolnijo. Glasovanje po pošti iz tujine imamo v volilnem sistemu urejeno od leta 90. V tem volilnem sistemu smo imeli po našem mnenju doslej dve varovalci, ki sta zagotavljali enakost, tajnost posebne volitve. To je zahteva, da je vsak, ki je želel voditi, moral najprej državni volilni komisiji 30 dni pred volitvami sporočiti, da želi voliti in je to bil pogoj za to, da je dobil kasneje volilni material. In drugo, da je moral oddati poleg izpolnjene glasovnice, v kateri, ki je bila izpolnjena z vsemi kandidati in strankami, v kateri se volilnem kraju glasuje, še potrjeno volilno karto, se pravi, njegova osebna istovetnost je morala biti potrjena. V želji, da bi olajšali možnost volitev po poštu iz tujine in da bi s tem našim državljanom v tujini dali širše možnosti sodelovanja pri izboru predsednika države pa tudi poslank in poslancev v državnem zboru, je bil zakon spremenjen in sta bile te dve bistveni varovalki odpravljeni. Zdaj za stalne prebivalce, za tiste, ki imajo stalno prebivališče v tujini in predvsem za ta krog ljudi gre, ni več nobenega pogoja, da se morajo vnaprej prijaviti, da želijo glasovati. Gradivo se jim pošilja na podlagi
zelo nenatančnih volilnih imenikov, pošilja se jim prazna glasovnica, to se pravi tudi kandidati nimajo enakih možnosti, da bi volivci bili seznanjeni, kdo vse kandidira v nekem volilnem okraju, katere stranke, kateri posamezniki. In vrača se glasovnica z podpisano volilno karto, podpisa se pa ne da preveriti. Treba je pač zaupati tistemu, ki je to storil, da je glasoval sam, ne pa morda za celo družino ali pa še za celo soseščino, da stvari poenostavljeno malo kreditiramo.